Večstoletna vladavina frajzinških škofov je Škofji Loki, najbolje ohranjenem srednjeveškem mestu v Sloveniji, vtisnila neizbrisen pečat. Na prvi pogled majhno mesto ob sotočju Poljanske in Sevške Sore ponuja raznovrstna kulturna doživetja. Oglejte si Loški grad z muzejem, starodavno kaščo, Homanovo hišo, kamniti most, Marijino znamenje, Nacetovo hišo in ostale mogočne stavbe ter številne galerije in se seznanite z veličastno dediščino preteklosti in z živo umetnostjo sedanjosti. Pisano Škofjo Loko z naravnimi danostmi in bogato obrtno tradicijo dopolnjujeta Poljanska in Sevška dolina. Identiteto Sevške doline označujejo fužinarstvo, izdelovanje medenih kruhkov in čipkarstvo, katero je poleg čevljarstva močno zaznamovalo tudi Poljansko dolino Žirmi. Na Škofjeloškem so bile nekoč razširjene mnoge obrti. Platnarstvo, železarstvo, klekljanje, čevljarstvo, klobučarstvo, glavnikarstvo, izdelava medenih kruhkov in modelov zanje in še marsikaj. Ohranjene vire si lahko ogledate v muzejih v Škofji Loki, Žireh in Železnikih. V Škofji Loki, v centru domače in umetnostne obrti, pa so na ogled in na prodaj izdelki še danes ustvarjalnih domačih rokodelcev. Za slovensko slikarstvo so izrednega pomena generacije umetnikov 19. in 20. stoletja, ki izhajajo iz teh krajev. Njihovi predstavniki so znani tudi v širšem evropskem okolju. Brata Šubic, Antona Žbe, Ivan Grohar in France Mihelič. Davnega leta 1721 je loški kapucin pater Romuald napisal Škofjeloški pasijon, najstarejše ohranjeno dramsko besedilo, zapisano v slovenskem jeziku. Veličastna gledališka procesija s svetopisemsko vsebino se vsakih nekaj let odvija na ulicah in trgih starodavne Škofje Loke. Ohranjeno pasijonsko knjigo si lahko ogledate v kapucinski knjižnici. Starodavna Loka dobiva v poletnih mesecih z različnimi kulturnimi prireditvami svojo najbolj slikovito podobo. Historial Škofja Loka je avtentična zgodovinska prireditev, ki sklene praznični mesec junij. O radoživem utripu krajev zelenega zaledja pričajo številne etnološke, kulturne, zabavne in športne prireditve, kot so čipkarski dnevi v Železnikih, dan oglarjev na Starem vrhu ali pohod ob rapalski meji v Žireh. Športnim navdušencem so po zelenem škofjeloškem hribovju na voljo urejene kolesarske in pohodniške poti, ljubiteljem kolesarskih izletov in lagodnejših sprehodov pa lahko dostopne tematske poti. V planinskih kočah, gostiščih in na kmetijah odprtih vrat vas z okrepčilom pričakujejo gostoljubni domačini. Območje ob Sevški in Poljanski Sori je nadvse primerno tudi za jahanje, obe reki pa sta pravi raj za ljubitelje ribolova. Številne pohodnike vabijo k ogledu tudi utrdbe Rupnikove linije, ki jih je pred drugo svetovno vojno takratna kraljevina Jugoslavija zgradila kot obrambo pred morebitnim italijanskim napadom na ozemlju zahodne Slovenije. Utrdbe še danes kraljujejo na razglednih točkah, v spremstvu izkušenega vodiča pa njihovo notranjost lahko tudi sami raziščete. Srednjeveško mesto vas bo s svojim zelenim zaledjem prevzelo tudi v zimski podobi. Smučarji in deskarji boste našli izziv na zasneženih strminah, drugi priložnost za rekreacijo na urejenih tekaških in sakaških progah. Obiščite priljubljena in urejena smučišča, Stari vrh, Soriško planino in Rudno ter se dodobra naužite zimskih radosti. Bodi si poleti ali po zimi, na škofjeloškem podeželju lahko preživite brezskrben in sproščujoč oddih v pristnem stiku z naravo, ljudmi, njihovo kulturo in običaji. Kulinarično razvajanje z jedmi iz tradicionalne kuhinje, iz naravno pridelanih sestavin, v prijetnih gostiščih in na turističnih kmetijah, nedaleč od mesta, vas bo premamilo, da se boste zagotovo še vrnili. Dobrodošli v kraljestvu neskončnih zgodb.